Makedonski in grški predsednik vlade sta dosegla po mnenju našega predsednika Pahorja zgodovinski kompromis. Takole po novem izgleda zemljevid Balkana. Imamo severno-severno Makedonijo, severno Makedonijo, drakulsko Makedonijo, severo-vzhodno Makedonijo, kebab Makedonijo, centralno Makedonijo, južno Makedonijo in tako naprej. Kot smo rekli včasih v bivši skupni državi, bilo kuda, Makedonija svuda. To je bila reforma 156. oddaja VV Faktor. Spremljajte nas tudi jutri, ko bomo komentirali, ali nas čaka reinkarnacija liberalne demokracije Slovenije. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.